Jaz imam zelo visoka pričakovanja od teh fantov, oni tudi. Nismo zadovoljni z majhnimi stvarmi, visoke cilje smo si postavili, zelo visoke. Mene v športu izključno zanima rezultat, ker mislim, da je ta tisti, zaradi katerega igramo. Ajde, zagrejemo se dobro, naredimo malo šuterskega treninga, potem nekaj stvari, tudi jaz zdaj gledamo, ko smo izgrali s Hrvati, pa se domenimo na teh začetkih napadov. Ok, dobro se ogrejte, pa da lahko naredimo dober trening. Ajde. Zelenak, na koljenak. Spomnim se vsega lepega, skozi smo bili zunaj, enostavno nismo imeli drugih opcij. Pred blokom, bom rekel, ni bilo niti toliko avtomobilov, cest, da bi bilo kaj nevaren, travniki so bili okrog blokov. Zdaj nova Zupančeva jama, prej tam je bil velik travnik, tam smo se zelo igrali, tisto odraščanje zunaj na ulici, tako kot smo mi rekli, ti da veliko. Ja, Olimpija je bila takrat, bom rekel, sigurno največji klub v Sloveniji in je po šolah zbirala igralce in nekako tako smo prišli v stik, prvi trening s 7 leti. Jaz sem ostal pri Olimpiji do mladincev, da vse te šole nogometa čez in tako se je v bistvu začelo. Takrat je Olimpija tudi igrala veliko v prvi jugoslovanski ligi. Seveda smo imeli vsi vzornike, vsi smo takrat gledali te tekme, hodili, prihajali so klubi iz bivše Jugoslavije. Tisti, ki smo igrali v Olimpiji, se pravi mlajši pionirji, A-pionirji, takrat smo bili na vseh teh tekmah, pobiralci žog, to je bil, bom rekel, res velik dogodek za nas. V tem prvenstvu še brez gola, priložnost 1-1 za Olimpijo. Kaj si se odločil za odhod? Kako si to? Ja, dobro, to je mlad fant, pač se mi zdi, da mogoče celo prvič v karieri v Olimpiji, da me prvo tekmo v sezoni trener ni postavil v prvo postavo. Seveda se mi je to takrat podaril svet, enostavno sem čez noč nehal igrati. Moramo probati, niste dovolj kvaliteti. Tukaj odigrajte žogo, ta stoji na razdaljo, to je opet malo nazaj, ta stoji na razdaljo normalno, ker imamo mi pivote in probavajo v tej. Igrajte, Žan, to žogo tukaj igrajte vmes. Igrajte jo in tukaj moramo pol reševati naprej situacijo. Mi smo že tako z treniranjem velikega nogometa vsak dan igrali futsal, ker je to bil, takrat se mu je rekel mali nogomet, ker je to bilo normalno pred šolo igrati. Turnirji so bili takrat zelo popularni in potem se je bilo lahko, ko sem bil 16 let star, sem se potem 17 seveda vključil zraven in probo že ta članski mali nogomet, ki se danes imenuje futsal, in seveda pa je bila ta lahka odločitev. To smo itak mi cel življenje že igrali, poleg seveda treningov velikega nogometa. Litija je takoj po tej sezoni, bom rekel že na pol sezone z Lipo v prvi ligi, me kontaktirala in že na pol sezone sem se priključil Litiji. Litija je v bistvu tista, ki je pol me in vzgojila kot igralca, zdaj tam tudi živim. V bistvu je Litija za vse moje nekako dosežke v futsalu najbolj zaslužna. Mi smo osvajali te naslove, bili v Evropi zelo konkurenčni, zelo visok. Ko smo se uvrstili med 8 najboljših v Evropi, te tekme v Bakuju, kjer smo igrali, v bistvu smo igrali takrat proti res kvalitetni italijanski ekipi, ki je imela res zveneča imena. Takrat so se še zelo okrepili. Prišli smo kot, bom rekel v navednicah, razpuščena vojska napram drugim ekipam, sploh proti Ercignanu, ki je bila vrhunska ekipa, vedeli smo kaj, ampak mogoče ravno ta sproščenost in pa neobremenjenost, da karkoli lahko dosežemo, nas je pripeljala do verjetno enega večjih presenečenj takrat. Bom rekel, nismo imeli pričakovanj rezultatskih, ampak smo to tekmo zmagali in smo se uvrstili med 8 najboljših ekip, kar je takrat in tudi še danes za mene največji uspeh, ekipni uspeh futsala v Sloveniji. Je nič, znal sem dati gol, to je bilo nekako v meni. Imel je po mojem instinkt, kje se najti v določenem trenutku
z ali brez žoge. Te neke, bom rekel, ta nek prostor, ki sem ga čutil, kako se odkrivati v tem prostoru, je bil meni po naravi dan. Enostavno sem se dobro počutil v teh nekih prostorih pred golom in ponavadi se, tako kot so vsi že govorili, žoga kar k meni odbila in bom rekel, je pol bila sam še realizacija. Pol pa, ko sem nehal, se je pa ponudila ta možnost v Litiji, da sem trener in potem sem to zgrabil z obema rokama. Danes ni bilo tako, kot treba, ampak imamo novo šanso jutri. Zadovoljen sem s pristopom, zadovoljen sem z vsem, kar se je danes dogajalo. Enostavno mislim, da je bila ena dobra predstava. Andrej je bil takrat še igralec in je pa kasneje potem prevzel vodenje kluba in on je tudi tak, mi je v bistvu dal možnost, da sem bil trener, neizkušen trener v, bom rekel, takrat vrhunski ekipi Litije in tako sem tudi dobil največ izkušenj in v bistvu je s tem mi je največ pomagal. Kratko vmes, dolgo, ko gre po liniji, ne? Hori, to je vrhunski strokovnjak. Dober človek, to je prvo. Direkten, motivator. Pač ima občutek za vodene tekme, kdaj kateri igralec ni v formi, kateri igralec je dober na določen dan. Poseben trener, on ima tisto posebno energijo, njegova želja za igranje obrambe in nepopuščanje, to je pač neverjetno, to težko opišeš. Bom tako rekel, da tisto, kar je ekipa sposobna, do tiste meje jo želim spustiti. Disciplina v igri, to je agresija, to je, bom rekel, ekipni duh. Izjemno pomembna zadeva. Je velik del dobre atmosfere v reprezentanci. Vsi so, prav Gbančo, vsi so. Tako da zato mislim, da tako dobro funkcionira, no, ker nima te, recimo, neke distance do nas, da bi bil nekje zdaj kao, jaz sem pa zdaj trener, vi ste pa klepo. Ampak ne, mi se tudi, ne vem, zvečer, zjutraj ob kavah družno pogovarjamo, tako da. Ampak pa se dela, je pa, pač se pa mora vedeti disciplina, tako da. Jaz enostavno ekipo delam tudi po karakterih. Želim, da so igralci karakterno sposobni zdržati neke stvari v ekipi, ker vedno prihaja do nekih trenj in to moramo skupaj zdržati. Mene v športu izključno zanima rezultat, ker mislim, da je tisti, zaradi katerega igramo. Nobenega problema ni, vemo pa, kje je v bistvu, kje mi izhajamo, iz agresije, iz borbe, iz tega, da je to naše bistvo. Drugač pa vse. Reprezentanca je krona vsega in teh stvari se z velikim ponosom lotevam in tudi spominjam se jih bom z velikim ponosom. Bom rekel, zato ker je bilo Evropsko prvenstvo v 2018, si nisem mislil, da se bo ponovil, ne, zdaj 2026. Ampak pač je nanesel tako in to zdaj smo vsi dobili dodatno motivacijo. Ja, sigurno je dodaten pritisk, sigurno, ampak ta dodaten pritisk mi, ki smo izkušeni, tudi igralci, lažje prenašamo. Zaradi tega, ker smo se že soočali s tem pritiskom. Jaz sem že v svoji karieri tudi bil pod takim pritiskom kot igralec in kot trener sem se tudi že, si dajem visoke cilje, vedno rezultatske in tudi zdaj si jih bom dal in enostavno ta pritisk imam rad, ker me naredi še boljšega. Za nami je torej žreb skupin za prihajajoče se Evropsko prvenstvo v futsalu, ki zahtevna skupina čaka Slovenijo na Evropskem prvenstvu. V skupini C Slovenija, Belorusija, Španija in Belgija, ter v skupini D Italija, Madžarska. Dobili smo skupine, vemo, s kom bomo igrali. Vedno je žreb zanimiv, na koncu si lahko malo manj zadovoljen ali pa malo več, ampak vse ekipe na Euro so odlične. S čem pa boste zadovoljni, ko pade zavesa, ko se Euro zaključi? S čem boste?
Jaz imam zelo visoka pričakovanja od teh fantov, oni tudi. To me zelo veseli, zato so tudi zbrani. Tako nismo zadovoljni, bom rekel, z majhnimi stvarmi, želimo visoke cilje smo si postavili, zelo visoke. Jaz verjamem res 100% te fante, nimam nobenega dvoma v njih. Vem, da bojo pripravljeni, vem, da bom jaz z njimi pripravljen, da bomo kot ekipa pripravljeni, da bomo dali vse. In potem sem prepričan, da bodo tudi rezultati prišli. Kdo gre v petek po zmago? 3, 4, Slovenija!